Dobro dan, moje ime je Marija Lah in sem edina dežnikarica v Ljubljani. Leta 1966 je moj oče kupil ta prostor in začel z dežnikarstvom v Ljubljani. Leta 91 je pa moj oče imel že kar hudo sivo mreno in on ni videl delati več. Pri dežnikarskem poklicu rabiš ti oči in to zelo velik, poleg rok seveda. In rekel, draga moja hči, ali prideš meni ali pa zaprem. Sem rekel, pa ne moreš ti zaprti, imaš do penzije še kar nekaj. Jaz sem takrat prišla tukaj not, kot sem rekla, brez znanja in se učila vsak dan. Vsak dan, vsak dan. 14 let sva delala skupaj. Po 14 letih je pač moj oče imel nesrečo in bil v momentu mrtv. In on je stokrat mi pokazal eno stvar, če mi ni šlo. Bil je železnimi živci, bi jaz temu rekla, čeprav jaz sem bila kar priden vajec, no, moram priznati. Ampak zdaj ni bilo več tega. A ne? No, ampak pa sem jaz po 14 dneh prišla v delavnico, odprla, tako kot vsak dan. In rekla, nič, ti moraš priti v delavnico in saj strankam dati dežnike nazaj. Ampak, kot bi moje stranke vedele, v kakšni dilemi sem jaz, kot da bi mi pisali na čelu, čeprav tukaj nihče ni vedel, da mojega očeta ni več. Saj boste še dolga, ne, gospa? O, se imate do penzije še velik, mi vas rabimo, ne morete kar zaprta, ne, ne, ne. O, se prostor je pa vas, tako da ne treba plačati. Boste še kar. Vsak dan, vsak dan sem to poslušala. In seveda ostala. In sem rekla, čaki Marija, ne moreš ti završiti znanja, ki ga nima nihče več v Ljubljani. In sem ostala. Najtežje je to, da vsak dan prihajajo na trg novi in novi dežniki. Vsak nov artikel je drugačen od vseh ostalih artiklov. Ker vsak dežnik ne more biti drugačen, če ne ga ne morejo spraviti na trg. In jaz moram se skozi učiti. Sicer to je fino po svoje, ampak je pa zahtevno, ker včasih dežnik obračaš, ga podiraš, ga sestavljaš, razmišljaš, kako bi določeno stvar popravil, ker se moraš naučiti. Kvaliteten dežnik naj bi imel čim več kovinskih elementov in pa špice naj bi bile malo močnejše. Zdaj jaz težko pač to pokažem. Recimo, vaš dežnik, star dežnik, ima take odlične špice. Ne? Jeklene, patentirane, prenesajo upogljivo, slivo, desno. Ne? To so take špice, ki so ne za eno generacijo, ampak za tri. Vse se da popraviti. Jaz popravim nekje v 98%.